tutte te le bottiglie. Ni več dobro jutro, dobro dan, ker je ura 15 do 2, čez 15 minut, oziroma ne, čez 10 minut, ker je ura 10 do, si jaz sam na uro ne znam gledati, čez 10 minut bo gar nov vlamas, jaz pa šele zdaj se začenjam snemati novega. Kakorkoli, badove se opravičujem, ne, v bistvu se ne opravičujem, ampak moja koža danes je mečken čudna, I don't know what happened. Sprobala sem eno masko, ko sem jo v bistvu že prej uporabljala, ampak sem dobila neko ful čudno reakcijo. Ampak dober. V glavnem, danes se ne bo dogajalo tak nič kaj zanimivega, ker danes moram posneti nov video, upam, da mi bo ratalo. Ker sem si napisala 17 stvari, ki so se zgodile v letu 2017 in hočem posneti tak video, da bo za zadnji dan vlogmasa. Ampak zdaj si grem, prvo si grem nohte urediti, pol si grem make-up narediti, pol si grem še frizuro malo zrihtati. In grem snemati. Ja, jaz gledam Good Mythical Morning, haha. Aha, v glavnem uporabljal bom tale lak, zato ker nočem imeti rdečih nohtov, zato ker rdeča gre ful težko pol dol. In tale je ful cute, Essence, kaj je to? Brushed Metals. Pojma njen, ki imam mojo stekleno pilico, grem prvo to poiskati. Pojma njen, ki je moja steklena pilica, zdaj bom uporabila tole železno. Ni glih ideal, ampak we'll have to do. Počutim se ko simply illogical. How cool is that? Slišal neverjetno, ampak cel dan sem bila tule in delala stvari. Naredila sem si make-up, vmes sem še kosilala, pol odgovarjala sem na vaše komentarje, pa pisala sem še skript za naslednje videe, tako da sem bila kar produktivna, zdaj pa je čas, da jaz začnem snemati video, ki bo gor 14. ali pa 25. decembra, nisem zihar v glavnem. Namesto enega vlogma se bo. Teda, grem zdaj snemat. Čau. Miroma, ne čau, kako prejmeš nazaj.
Ok, jaz sem pravkar posnela en full super video, pa kamera se full maje. Pa spila sem tek dva energija danes, tako da če sem malo naspilirana, that's why. Ampak imam ful lepo frizuro, mislim, wow. Ja, še eno vprašanje imam. Januarja bom šla v frizerju in jaz se ne moram nikakor odločiti, kako barvo las bi imela. Zdaj opcija je, da bi imela blond, na tak način, pa bi imela rdečo, ali pa kakršnokoli noro barvo. Teda, komentirajte tule spodi, pa tisto, kar bo največ votano oziroma lajkano. Mogoče vas bom popoštevala, bomo videli. Pa da bi če moj make-up fučun izgleda danes, ne vem, pač, ker sem da artistic or whatever. Zdaj bila, kam imela full photoshooting? Or something like that? Damn. Ledike sem končno popravljala, leti to. Evo, rdeča. Oh my god, I love it. So fabulous. Današnji vlog moj bo dokucaj, ker nisem čist ne druga delala, ko pa se delala z računalnikom, pa... Dokucaj, da ne. Evo, live. Pozdravte. Ok. Ful ste legende, by the way, vsi. Hvala vam, da ste prišli. Yes. By the way, jaz imam vedno tak ful feeling, da sem ful awkward v mojih Instagram live-ih in zato mi ni vedno ful fajn dat na tisto dela, kaj ga vidite še 14 ur, ampak sem ga tokrat dala. Teda pejte si to pogledat. Zdaj najbolj za tale video kar končam, ker v bistvu dan si grem sam še faco oprat. In je to to, pa grem spat za dan, se res ni bilo nekaj zanimivega. Tudi na vprašanje nisem odgovarjala, ker hočem, da se jih malo več nabere, da bom lahko jutro odgovarjala. Ok, vidimo se v jutrišnjem vlogmasu. Fajn se imejte, veliko se smejte, lajkajte tale video, komentirajte ga. A še kaj? Čau.